Slavim te, stvarnik in gospod, skrit v najsvetejšem zakramentu. Slavim te zaradi vseh del tvojih rok, v katerih se mi razodeva toliko modrosti, dobrote in usmiljenja. Gospod, posejal si toliko lepot po zemlji, te pa mi govorijo o tvoji lepoti, čeprav so samo slabota nocev tebe, nepojmljiva lepota. Čeprav si se skril in prikril svojo lepoto, te moje oko razsvetljeno z vero doseže in moja duša prepoznava svojega stvarnika, svoje največje dobro, vse moje srce tone v slavilni molitvi. Moj stvarnik in gospod, tvoja dobrota me je opogumila, da govorim s teboj, tvoje usmiljenje povzroča, da med nama izginja prepad, ki ločuje stvarnika od ustvarjenega bitja. Pogovarjati se s teboj, o gospod, je radost mojega srca, v tebi najdem vse, pri čemer mora zahrepeneti moje srce. Tu tvoja svetloba razsvetljuje moj um in ga usposablja, da te vedno globlje spoznavam. Tu pritekajo potoki milosti v moje srce, tu moja duša zajema večno življenje. O moj stvarnik in gospod, ti edini mi poleg teh darov podarjaš samega sebe in se prisrčno združuješ s svojim bednim bitjem. Tu se najni srci razumeta brez besed, tu nihče ne more prekiniti najnega pogovora. O čemer govorim s teboj, Jezus, je najna skrivnost, o kateri ustvarjena bitja ne bodo vedela in angeli ne smejo vprašati. To so skrivnostna odpuščanja, o katerih veva samo Jezus in jaz. To je skrivnost njegovega usmiljenja, ki objema vsako posamezno dušo. Ti srce kratko.
To je dan, ki nas je napravil večje, kakor si moremo predstavljati. Gospod je šel v svoj mir, za njim pojdemo mi. Gledam te v duhu, Gospod Jezus Kristus, in razmišljam skrivnost tvojega poveličanega telesa, v katerem vidim poroštvo mojega lastnega poveličanja, ko bo moje telo, sejano v minljivosti, stalo v neminljivost. Vem in iz vsega srca verujem, da bo moje telo nekoč vstalo od mrtvih. Prosim te, o Bog, daj mi, da bom v luči te vere prav in globoko spoznal veliko dostojanstvo in vzvišenost telesa, kakršnega si mi dal v domovanje, in me uči, da bom živel tako, kakor to dostojanstvo zahteva. Zato, moj odrešenik, tudi prihajam k tebi, tako pogosto in resnobno, da bi bil deležen tvojega telesa in krvi, in da bi me tvoja neizrekljiva skrivnost prežarila bolj in bolj. Vem, Gospod Jezus, da je moje telo tempelj živega svetega duha. Kako naj bi ga ne spoštoval, ko ga pa ti tako čudežno hraniš in ko v njem prebiva sveti duh. Roke na križ.
V tvoje roke izročam svojega duha. V tvoje roke izročam svojega duha. K tebi, Gospod, se zatekam, naj ne bom osramočen na veke, v svoji pravičnosti me osvobodi, nagni k meni svoje uho, hitro me reši, bodi mi utrjena skala, trdnjavska hiša, da me rešiš. V tvoje roke izročam svojega duha. Zakaj ti si moja skala in moja trdnjava, zaradi svojega imena me boš peljal in vodil. Potegni me boš iz mreže, ki so mi jo nastavili, kajti ti si moja trdnjava. V tvoje roke izročam svojega duha. V tvoje roke izročam svojega duha, rešil si me, Gospod, zvesti Bog. Sovražim tiste, ki varujejo puhle malike, zaupam pa v Gospoda. V tvoje roke izročam svojega duha. Radoval in veselil se bom nad tvojo dobroto, ker si videl mojo bedo. Spoznal stiske moje duše. Nisi me izročil v roke sovražnika, moje noge si postavil na širjavo. V tvoje roke izročam svojega duha. Izkaži mi milost, Gospod, ker sem v stiski, moje oko je otopelo od žalosti, moja duša in moje telo. Zakaj moje življenje jemlje konec od bridkosti, moje leta od zdihovanja? Zaradi moje krivde se je spotaknila moja moč, moje kosti so razpadla. V tvoje roke izročam svojega duha. Vsem svojim nasprotnikom sem v sramotenje, še bolj svojim sosedom, strah vzbujam svojim znancem, tisti, ki me vidijo zunaj, zbežijo pred mano. Izbrisan sem iz srca kakor mrtev, postal sem kakor izgubljena posoda, da slišim sušljanje mnogih, groza vse naokrog, ki ko sušljajo skupaj zoper mene, premišljujejo, kako bi mi vzeli dušo. V tvoje roke izročam svojega duha. Jaz pa vate zaupam, o Gospod, pravim, ti si moj Bog. V tvoji roki so moji časi, reši me iz rok mojih sovražnikov in preganjalcev. Razjasni svoj obraz nad svojim služabnikom, odreši me v svoji dobroti. V tvoje roke izročam svojega duha. Gospod, naj ne bom osramočen, ker sem te klical. Osramočeni naj bodo krivičniki, molče naj gredo v podzemlje. Naj onemijo lažne ustnice, ki drzno govorijo zoper pravičnega, z ošabnostjo in zaničevanjem. V tvoje roke izročam svojega duha. Kako velika je tvoja dobrota, ki si jo prihranil za tiste, ki se te bojijo, jo pripravil za tiste, ki se zatekajo k tebi pred človeškimi sinovi. V tvoje roke izročam svojega duha. Skrivaš jih v skrivališču svojega obličja, pred človeškimi spletkami, skrivaš jih v šotoru, pred prepirom jezikov. V tvoje roke izročam svojega duha. Slavljen naj bo Gospod, ker mi je izkazal čudovito dobroto v odarjenem mestu. Jaz pa sem rekel svoji malodušnosti, odrezan sem izpred tvojih oči, toda uslišal si glas moje prošnje, ko sem k tebi klical na pomoč. Tvoje roke izročam svojega duha. Ljubite Gospoda vsi njegovi pobožni, Gospod čuva zveste, a vrača čez mero tistemu, ki ravna ošabno. Bodite močni, vaše srce naj se obogumi, vsi vi, ki pričakujete Gospoda. Tvoje roke izročam svojega duha. Si mati videla, da tvoj deček bo nekoč po vodi hodil. Mar si videla, da tvoj deček bo sa ljudstva ključi vodil. Videla, da tvoj deček bo da v zemlji nov sijaj. Ti si dala mu življenje, on ga za te da. Tvoj deček bo svet hudega ozdravil, a si videla, da tvoj deček bo nevihte srd prepodil.
Gospod, vodi moje življenje. Tvoj grob je tabernakel, naj bo vse moje življenje bdenje in adoracija. Gospod, vodi moje življenje. Blagoslovi pričakovanje upanja, s katerim pristopim k tvojemu grobu. Gospod, vodi moje življenje. Naj mi čudenje ob tvojem grobu pomaga, da vidim onkraj meja, ki jih postavljam svojemu življenju. Gospod, vodi moje življenje. V tvoj grob polagam vso svojo nemoč in vse, kar me sili, naj obupam. Gospod, vodi moje življenje. Naj me moč tvoje nevidne navzočnosti razbremeni vseh odsotnosti, ki žalostijo moje življenje. Gospod, vodi moje življenje. Ob svojem grobu naj daj mojemu življenju nov začetek. Gospod, vodi moje življenje. Pomagaj mi, naj opustim vse, kar mora v meni umreti. Gospod, vodi moje življenje. Naj me znamenje upanja tvojega groba spremlja v vseh življenjskih bridkostih. Gospod, vodi moje življenje. Ko se ti bom približal v smrtni uri, mi daj spoznati svojo navzočnost v mojem življenju. Gospod, bodi moje življenje. Pri tvojem grobu ti izročam vso svojo oskosrčnost, malodušje in poraze. Gospod, bodi moje življenje. Pri svojem grobu razblini vse moje zmotne upe, negativizem in pesimizem. Gospod, bodi moje življenje. Združenega s teboj v tvojem grobu me reši sleherne samozadostnosti in samouveljavljanja. Gospod, bodi moje življenje. Naj v vsakem znaku smrti svojega življenja prepoznam razodetje očitovih življenjskih moči. Gospod, bodi moje življenje. Naj me tvoj grob odvrne od skošnjave, da si gradim spomenike nadutosti in samohvale. Gospod, bodi moje življenje. Naj me tvoj odprti grob osvobodi vsega, kar me ohranja zaprtega vase. Gospod, bodi moje življenje. Nič ni tako zaprto, da ti tega ne moge odpreti. Pomagaj mi videti onkraj nemogočega. Gospod, bodi moje življenje. Odvali kamen odpora in kljubovanja v mojem življenju. Gospod, bodi moje življenje. Odvali kamen jeze in zamere. Gospod, bodi moje življenje. Odvali kamen brezbrižnosti in otopelosti. Gospod, bodi moje življenje. Odvali kamen zagrenjenosti in ogorčenja. Gospod, bodi moje življenje. Odvali kamen odtujenosti. Gospod, bodi moje življenje. Odvali kamen sumničavosti, zaradi katere dvomim v tvoje obljube. Gospod, bodi moje življenje. Naj moja širokosrčnost in usmiljenja sovpadata širino tvojega odprtega groba. Gospod, bodi moje življenje. Naj se po vzoru na tvoj prazen grob znebim sleherne zgrešene ambicije in hotenja. Gospod, bodi moje življenje. Naj odprtost tvojega groba zlomi obrambni zid, s katerim sem se obdal. Gospod, bodi moje življenje. Naj čudež tvojega groba vrne mojemu življenju svobodo.
Gospod, bodi moje življenje. Naj odprtost tvojega groba omehča moje kamnito srce. Gospod, bodi moje življenje. Naj me izpraznjenost tvojega groba dokončno prepriča v tvojo večno nazočnost ob meni. Gospod, bodi moje življenje.